ima za prireditev, 8. marca se bomo spomnili 30. marca. Ne vem, a je že katera bila v rudniku Trbovlje-Hrastnik, ne? Če ne, no, bila, bote, bote dvajn smo malo doživeli, kako je v naših jamah, ne? Predvsem malo bom predstavil progo, oziroma traso današnjega teka. Šlo se bo v hotje na področju Trbovlj, tam se bote v bistvu nekje 500 metrov je ravninskega dela, na to se spustite. Nekste punce vse tako bolj vitke jelke pa to. In ne nucamo tako ogromno, pa ne vem, koliko zasidra vode, ne? Ampak zdaj ne gleda, kupo ne vije se pa šlo. To ne vrč povedi. To moja Jena, sem to mi vežil, sam bi grem sem pokrasil. Tudi pa do vasto. Jo, tudi jaz vas bom tudi vrval v Jankovce. Sicer danes ne bom prav po Jankovalo. Prav hodi bez učakov, res hodi. Ko bomo naredili pa kak krst. Ne? To je kaj. V glavnem srečno pot, pa tako je že rodanski pozdrav. Srečno! Mat kurva, pa še resi. Ok, se vidimo. Hvala, prekladi. Thank you.
Lahko spije. O, Magno! Samo roke ti dam, pa že šprica, le. Ja, ste fajne konce. Te blatne, sploh tiste, ki ste laufale, ampak upam, da ste zadovoljne. Ste zadovoljne? Ja! Lepo. To je bilo pa res prepričljivo. A ste zadovoljne? Ja!
Bravo, to je pa že bilo zdaj, no. Pride na oder Lidija Jerkič. Naš Pirovc. Hvala lepa. Romana Lesjak. Hvala lepa. Doktor Uroš Ocepek. Hvala. Na Facebook je... Doktor Špela Režun. Hvala. Lara Kalan. Hvala. In še dve... Še dva Špiroca sta med nami. Irena Weber. Hvala. In pa Andrejka Krničar. Je? Ko je pa tule? Trump, ne? No, samo šli malo rebusa. Je naravo? Ko je pa zdaj tule? Dva Trumpa. Hvala, Marko, srečno pot. In pa? Vseh pet punc. Se pravi, Andrejka Krničar, Jelena Trnin, Marjetka Malovrh-Mlačnik, Marija Fras in Ana Vražem so že prijavljene na Pursov jami 8. marca 2025 in imajo plačano startnino. Srečamo naslednje leto, gre pa jaz od vlame v jamo. Žura! Srečno, čez 20!